Veseljačenje z mamo Manko. Ker ste vi tako želeli. Naravnost iz Razbor na Dolenjskem. Blizu naše vasi je en samostan in v njem živijo eni prav posebni menihi, ki so zaobljubljeni molku. Ja, spregovorijo lahko samo 2 besede na 7 let, ne? In je šel naš sosed Mirko sprobat življenje v tem samostanu in po 7 letih molka je stopil pred starešine in napočil je cajt za tiste 2 besede in je rekel: mrzla tla. Starešine so pokimali in ga poslali nazaj upravljati njegovo božje delo in minilo je spet 7 let in Mirko je spet stopil pred starešine, se odkašljal in spregovoril: slaba hrana. Starešine so spet pokimali in ga poslali nazaj upravljati njegovo delo in minilo je spet 7 let in Mirko je spet stopil pred starešine in spregovoril: dajem odpoved. In starešine so ga pogledali in rekli: ja, nič presenetljivega, odkar sprašuj sem se itak sem pritožuješ. Pokrovitelj veseljačenja z mamo Manko je DK Les. Imate hlodovino? Mi imamo dober okus za les in odlične cene. DK Les, posek in odkup brez sekiranja. Več na dkles.si.